Očitno jih je, res na biljone. Saj, če verjamo besedam mednarodnega razvojnega studija Nomentian Games, odgovornega za novo strategijo v zgodnjem vstopu They Are Billions. Igra morda res ne vsebuje na biljone vstavljene snage, a po uspešni obrambi ene izmed kolonij se mi je vseeno ponosno prikazalo petmestno število pobitih sovragov. Nikaj, vsekakor se They Are Thousands ne bi isto dobro slišalo. They Are Billions se odvija v postapokaliptičnem steampunk obdobju, kjer je človeštvo preklela kuga v obliki hodečih mrtvecev. Tako je bila človeška rasa zdesetkana na par tisoč nesrečnih duš in redke šestoveče kolonije ena za drugo podlegajo hordam umrlih. Sam dobiš pod oblast eno teh kolonij in jo tekom 100 dni poskušaš spremeniti v ekonomsko in vojaško velesilo, ob kateri bi se Amerika podelala v hlače. A tvoj glavni sovražnik tu ni korejski diktator in novinarji, temveč na tisoče lačnih zombijov, ki okoli 90. dni privrejo iz vseh strani. Glede na to, koliko zlorabe so živi mrtveci prijeli v zadnjih letih, je presenetljivo, kako svešo uspe igra ohraniti tematiko. Ne samo glede zombi igr, temveč tudi kar se tiče strategij. Večini teh več igralcev navadno prične z nule in z istimi predispozicijami. Izjeme temu seveda obstajajo, ali redke tako drastično odstopajo od norme. Sveto si tu povsem sam in proti tebi stoji le horda nesnage, ki jo moraš čim bolje očistiti in bolje zati in za tvoje virtualne podložnike, da spostaviš boljšo obrambo od teh, proti katerim se boriš. A seveda je potrebno začeti z nule. Sprva je veliko odvisno od ekonomije oziroma šestih različnih resursov, ki se pridobivajo na različne načine. Stavbe porabljajo gradbeni material, elektriko in delovno silo, delavce in vojake je seveda potrebno nahraniti in, kot se to spodobi, vse potrebuje zlatnike. Paziti je potrebno tudi na postavitev zgradb, saj skladišča izboljšajo pridelavo bližnjih stavb, banke in trgovine pa isto naredijo hišam, le da bolje izmozgajo novce nesrečnikov. Ob tem je potrebno skrbno držati obrambno linijo in zavzeto ozemlje braniti, saj se ob najmanjšem prodoru hitro zna zgoditi domina efekt. Tako je potrebno držati ravnovesje med širjenjem, prihodkom ter vojsko, ob tem pa paziti na čas, saj tna ni neomejeniti na lažji težavnostni stopnji. Pa ne misliti, da je zadnji val edini razlog za skrb, saj je tudi okolica polna trupel nesrečnih kolonistov in naselij pogube. Ne pridi pravite, občasno nenajavljeno obiščajo tudi sami od sebe, kot teta iz tretjega kolena, le da sabo ne prinašajo daril, temveč okužbo. Če že en sam okuži delavce ter stanovalce, ti napadajo bližnje zgradbe in vse skupaj se zna ponavljati, dokler čemerno ne buliš končni zaslon. Prve minute znajo biti na to najbolj občutljive in tudi sam sem nemalokrat spregledal tihotapca, ki je lastnoročno pokončal mojo kolonijo. Sprva se sooča s počasnimi hodci, a gre le za zatišje pred nevihto. Kaj kmalo se situacija obrne in sam postaneš plen, vsaj kolikor nisi poskrbel za dovolj močno armado. Tekači in okuženi direktori sicer še grejo, a s prvim stikom s posebnimi okuženci hitro počneš mrmrati molitve za prizadevnost gradbenikov odgovornih za trdnost zidov. Vkolikor namreč ti ne zdržijo, vsi dobro vemo, kaj sledi. Na srečo je prisotnih kar nekaj različnih oblik obrambe. Najbolj enostavna je seveda zid, ki vsaj začasno zadrži na snago. Za vzpostavitev prave obrambe pa je potrebno postaviti tudi avtomatične stolpe in stolpe s posadko, prav tako pa pred zid postaviti pasti. A tudi to navadno ne zadostuje pred končnim valom, zato je nujnih več linij obrambe, tudi če zato žrtvuješ par zgradb. Še najbolj pomembna obramba so vojščaki in na srečo umrli niso edini z neomejenim številom rekrutov. Namesto natančno omejene populacije omitev števila tu leži v ekonomiji in ta sicer teoretično podpira neomejeno količino željnih rekrutov, a seveda je v praksi zgodba drugačna. Neskončne vojske ne nazadnje ne moreš kar tako vzdrževati in sploh dražji elitnejši bojevniki stane tudi več resursov. Na začetku se je tako potrebno zanesti na precej šibko skupino izvidnikov, ki zaradi tihosti in nizke cene veljajo kot kruh in maslo prvih nekaj deset dni. Ob zadetku na železno rudo je čas za težjo oborožitev in kmalo nadzoruješ armado soldatov in ostrostrelcev, katerim kasneje na pomoč priskočijo še oklepni orjaki z ognjemetalci, inženirji z mortarji in nazadnje še bajeslovni titani. Vsaka enota ima določeno vlogo in je tako koristna na svoj način in za uspešno obrambo je potrebno uporabiti vse, kar imaš v arsenalu.
Kljub izjemnemu principu in zabavnem, napetem igranju ne morem mimo večje napake, ki mi je pogosto šla v nos. Seveda je potrebno vzeti obzir, da gre za igro v zgodnem dostopu in prav tako bo kmalo prišla tudi kampanja, ki bo komplementirala trenutnemu samotnemu preživetvenemu načinu. To, da kar pogosto klik miške ni registriran, zna biti nadležno ter časovno potratno in večkrat si mora ponoviti isti ukaz. Seveda imam vso zaupanje, da bo to kmalo odpravljeno in tudi razvijalci so problem registrirali in napisali, da se trudijo na tem, da ga odpravijo. Manjša težava pa leži tudi v nadzoru. Bolj podrobno v tem, da formacije ne obstajajo in avtomatično rekrutanje vojakov ni na voljo. Še manjša zamera leti tudi na račun zvočne plati, saj govor ni najboljši, prej prebavljiv. Tu in tam se pojavi problem, da igra neoznani napada na zgradbo in glede na količino dogajanja to še kako hitro spregledaš, a večjih težav ne bi smelo povzročati, če si z glavo prestvari in uporabljaš pauziranje. Med strategijami je vedno lepo videti unikatne pristope do žanra in enega teh obere tudi Dare Billions. Namesto boja proti drugim igralcem odlično uvede idejo, ki spominja na tiste Tower Defense igre, ki jih pogosto vidimo v brskalniku ali Google Play trgovini. Obramba mesta pred na stotine zombijev, ki istočasno lazijo po zaslonu, predstavlja zanimivo igro, ki bom rade volje spremljal tekom razvoja. Morda trenutno trpi še za pomankanjem vsebine in sploh kampanja bi bila več kot dobrodošla, a s presenetljivo izpiljenostjo ter odlično osnovo se bo zlahka razvila v odlično igro, katere ideji zna slediti tudi kakšen drugi razvojni studio. S tem je današnji video pregled zaključen. Za ogled pisnega opisa obiščite pozdrav opisu posnetka. Če mi je bil video všeč, ga všečkajte in se naročite na naš kanal. To je bilo za danes vse, vidimo se biti prihodnje, do takrat pa lep pozdrav.